Če se zavedamo celotne problematike v državi, ki se nanaša na področju stroške oftalmologije, bomo opazili, da je tu veliko število problemov in da obstaja neskladje stališč, ki so vezana na probleme korekcije dioptrije in v zvezi s tem zavestno prepuščanje velikega števila slabovidnih otrok, da pa zato ni nekih bistvenih razlogov. Zato smo se odločili začeti dati možnost tej populaciji, da se v naši državi izvajajo sodobna stališča, vezana prav za področje otroške oftalmologije, tako da smo v tem vključili eno izjemnih imen otroške oftalmologije, profesorja Autrato, ki je večkrat nagrajevan s prvo nagrado za številne študije posvečene prav problematiki oftalmoloških težav pri otrocih. Bila je to dvojna nagrada. Dvakrat prva nagrada na kongresu v Barceloni, kar je redkost na področju oftalmologije, da bi se osvojile dve prvi nagradi istega dne na enem kongresu. Iz tega razloga smo se odločili vključiti profesorja Rudolfa Autrato v naš tim, da bi nam pomagal skupno reševati oftalmološke težave pri otrocih v Srbiji. Oftalmološke težave pri otrocih niso samo korekcije dioptrije. To je reševanje problemov s strabizmom, pravzaprav škilavostjo, reševanje problema ptoze oziroma ohlapne očesne veke, kirurški posegi, ki se jih uporablja pri progresivnih, napredujočih, visokih kratkovidnostih z namenom zmanjšanja trenda rasti dioptrije, da bi se leta v nekem trenutku korigirala, ter številni postopki, ki se uporabljajo pri najmlajših otrocih v primeru zamašenosti lakrimalnih oziroma solznih kanalov, kar je, kot vidim, v tem našem podnebju prav tako zelo velik problem. Zahvaljujoč profesorju Autrati smo mi že nekaj mesecev ob delu skupaj z njim dosegli izjemne rezultate v laserski korekciji dioptrije pri otrocih in z zadovoljstvom lahko rečem, da so ta otročad sedaj odvrgli svoje kontaktne leče ali svoje očala. To je bilo reševanje dioptrijskih problemov v primerih, ko obstaja razlika v dioptrijah na obeh očesih pri visoki kratkovidnosti, ki pa je ni bilo možno rešiti z očali in kjer je bilo prisotno neprenašanje kontaktne leče tako, da smo na nek način omogočili tem otrokom, da v prihodnosti ne bodo slabovidni člani populacije in da hodijo v redno šolo, ne pa v šolo za slabovidne otroke.